Start prost, prvo dejanje. Memorialna dirka Slavke Vrhovnik in Franca Pirca. V igri pet izbrancov. Dajana, Samuraj, Dačija, Vanila Star in Kondeliza. Štart dan. Prva dirka je stekla, pet izbrancov v prvi memorialni dirki danes. Najbolje se je tam na štartu znašla Vanila Star, ki se je takoj prebila na čelno pozicijo. Naj povemo, da je Vanila Star osegla osebni rekord letos v začetku meseca z izidom 1.22 nič na ljubljanskem hipodromu v Stožicah. Tam je dobro notranjo pozicijo izkoristil Samuraj, štiriletni potomec Mystical Crowna in Samante v sulkiju Milan Plečko. Z osebnim rekordom 1.22.2 najviše se je zavihtel do petega mesta v šestih nastopih v karieri v Komendi 29. maja. Ima trenutno najboljši izhodiščni položaj, do njega pa tam Vanila Star in Lipar Stane. Zadaj čaka na razplet na tretji poziciji Dajana. Dajana z osebnim rekordom 1.23.6, ki je bil dosežen prav tako 3. julija na ljubljanskem hipodromu v Stožicah. To so zgleda tisti konji, ki bodo odločali o tem, kdo se bo najviše zavihtel. Na četrti poziciji Kondeliza, potomka Penči pa in kobile Kokohave. Najviše se je tako bila zavihtela do 3. mesta na ljubljanskem hipodromu 26. septembra lansko leto. No, tudi Kondeliza nekako zmanjšuje razliko napram 3. uvrščenemu in videli bomo, kakšen bo tempo po tisočih metrih. Da, kar soliden, 1.27 tempo, distanca pa vendarle 1800 metrov. Zadnji krog, najboljši izhodiščni položaj za Samuraja. Vendarle se po zunanji strani odloča Vanila Star, vendarle v galopu. Ta galop izkorišča in zaseda sama na drugo mesto Dajana. Kaj še lahko Dajana tam postori? Lahko vzame vodečega. Tam na tretjem mestu Vanila Star, vidi se, da ima moč. Dolg korak Vanila Star, še bo zanimivo. In kot sem dejal v lepem kasu, tam iz četrte pozicije, čaka na svojo priložnost tudi Kondeliza. Zadnji zavoj in sedaj ciljna ravnina. Kdo bo zmagovalec te zanimive prve otvoritvene točke današnjega sporeda? Videli bomo, s kakšnimi izidi bo postregla. Kot zgleda, je to Samuraj, Dajana druga, Vanila Star tretja, Kondeliza kot četrta. Tu pa petemu mestu naproti tudi Dačija. Tudi to mesto prinaša denarne nagrade. To je kajpak neuradno, počakajmo pa na sodniški rezime.